Mir, ljubezen, zdravje. Ej, kako ste, moji dragi deep diveri, moji poglobljenci? Upam, da ste v redu, da ste fajn. Če niste v redu in če niste fajn, na petek 13. se morate brcniti v redko, da ste fajn, zaradi tega, ker ni zunanjega rešitelja. Edini rešitelj sebe smo samo mi, da bomo naredili en vdih, da z vdihom in izdihom to dokažemo, pa dajmo to narediti počas. Pa še enkrat, da bo ziher. To mi deli. Za vse tiste, ki ste novi, a ne, eni me po 7 letih mojega neutrudnega garanja na družabnih omrežjih, ki sem jih dodobra izkoristila tako, da meni služijo in ne v bistvu obratno, da sem jaz njihov suženj in da me konzumirajo, ne, so me odkrili prvič, a ne. Ful zanimiv, ful hecen preko Ona Plusa intervjuja, ki smo ga imeli v zvezi z izgorelostjo. To je to. Jaz bi danes spregovorila, ker sem se s prijateljem pogovarjala po telefonu, pa tudi sama to opažam, ne, da smo blazno zaprti. Recimo, življenje očitno marsikomu, ne, tudi še z recimo na družabnih omrežjih objavlja, koliko je on srečen in ne vem kaj. Ne. Potem posrečaš te ljudi, v živo pa je nekaj druzga, ne. Ampak sej ne gre za te ljudi, gre za vse nas. Kako v bistvu nimamo časa več za te odnose, recimo, kako smo ekranizirani, ne? Dejansko smo postali ekranizirani in vsi tečemo domov, zdi se mi, tak občutek imam, ko grem v trgovino, ko se sprehajam po cesti, jaz se veliko sprehajam, ker psa furam, moram ga pelati, ne? Pa imam pač to politiko, ne? Tudi ko sem živela nekje drugje, pa sem mogla v bistvu do četrtega štuka, ne? Jaz sem šla vedno peš, jaz nikoli nisem dvigala, recimo uporabljala, ne? A ne, čim več peša, ne? Čim več, kot se da v bližnjo trgovino, ko imam vse. Če ne nosim full vrečke, grem vedno peš. Drugač pa z avtom, seveda, ne, ker nosila pa res ne bi, ne, moram se pa že malo paziti, ne, sem pa že v teh letih, ko se je pa treba malo paziti. No in skratka, ja, kako nimamo časa za odnose, kako v bistvu nimamo časa, a ste kdaj pomislili, da samo brzite, da se sploh ne ustavite, da v bistvu tudi, ko srečate kakšnega znanca, pa bi lahko pokramljali z njima, ne. Ker, a veste, mene bo to vodilo, ne, da od vsakega se lahko nekaj naučimo. Ne. In bežimo, bežimo, hitimo, hitimo, pa sploh ne vemo kam, v resnici. Ne. Ampak, veste, ne smemo pozabiti, ne. Vse, kar imamo, je samo sedanji trenutek. Mi nimamo jutri, mi nimamo včeraj, imamo samo to zdaj. Ne. In v bistvu, koliko redko, dajte mi povedati, koliko si vzamete čas, v bistvu, ko greste po cesti pa pogledate neznanca v oči. Zakaj? Ali pa se mu nasmehnete, ne? Zakaj hudiča nismo taka kultura v Švici, ne, kakor so zaprti, ne? Ma to se vsi pozdravljajo, ne? To se v Küsnachtu, ob Rigiju, ker sem jaz v bistvu živela nekaj cajta, to je tako recimo velik nek becirk, kakor je Šentvid, recimo, ne? In v Šentvidu se nobena pozdravlja, ne? Stran se obrnejo, še oni, ki te poznajo na daleč, se stran obrnejo, ne? A veste, tam se vsi pozdravljajo, ne? Pustimo zdaj, koliko je iskreno, koliko ni iskreno, ampak že ta navada, ne, tam je greci, ne, to je čisto normalno, ne. In v bistvu, dajmo v bistvu, če ste za, dajmo to prekiniti, a ne. Učimo se na tem kanalu, dajmo prekiniti z navadami, ki nam v bistvu ne prinašajo nič dobrega in smo jih prevzeli, bog si ga vedel od koga, zaradi te kulture, zaradi teh družbenih normativov, ampak v bistvu nas samo onesrečujejo, a ne. Ne vem, dajte si zavajo to, dajmo si zavajo to, da gremo po cesti in gledamo ljudi v oči. Ne stran, ne dol, ker nas je sram, sramuje se nas samega sebe. Dajmo jih pogledati v oči, dajmo malo nasmeška, takole čist malo, takole. Čist malo. A veste, koliko boste osrečili ljudi? Recimo, ne. Meni je noro dober, evo, meni se je en dan zgodil to, da me je nekdo kar z avta, ne, takole z avtom gre mem, v eni gneči, ne, na mejnem križišču sta ustavila, ne, moški se mi smeje, ne, in mi tako nakaže, kao, da je šipo dol. Jaz znam šipo dol, sem že vedela, kva bo, on pa tako, Damjana Bakarič, jaz pa rečem, ja. In sva crknila od smeha in meni je bilo v bistvu ful lepo, da me je pozdravil, ne, meni je to všeč, ne. In v bistvu potem en dan kasneje, včeraj, stojim v eni štacuni v vrsti, ne, me je tako pogledala, se začne smejati, Damjana, ne, jaz tako, ja. A ne, pomalo ti je tako neugodno prvo sekundo, ne, ker mogoče nisi pripravljen, mogoče si v svojem svetu, ampak pol se zahvalim ljudem. Jaz jim rečem, hvala, ker ste me ustavili, hvala, ker ste me pozdravili, hvala, ker ste me videli. Meni je to všeč, ker za mene je to naravno. Čeprav mi je včasih težko, pa sem jaz tudi v svojem svetu, pa zgledam ful vzvišena,
in tako naprej. In, ampak v resnici, ne, dajmo to spremeniti, ko gremo kam, ko gremo na Rožnik, ko gremo na Šmarno goro, dajmo pozdravljati. Dajmo pozdravljati, ko hodimo v Šentvidu v Šiški, v centru po cesti. Kar nasmejte se komu, boste videli, takoj so, ali pa v štacuni, v trgovini, začnite pogovor, kar zunimo vrsti, ki stoji. Ne. A veste, to je ful luštana, ne. Te stvari so ful luštne. In na ta način ne bo vsakemu človeku, tudi vam, tudi men, bolj vesele živeti, ne, ker jaz imam včasih občutek res, da vsi tečejo domov samo, da se prepopajo na te svoje pametne telefone pa na te ekrane. Ker samo to znamo. Dajte premisliti, pa bodite iskreni do sebe. A ne? Koliko posvečate pravim odnosom, človeškemu stiku, živemu stiku, koliko posvečate, koliko kraj ste recimo na telefonu, pa ste kao v svojem miru, zdaj se bom pa jaz malo sprostil, ne, moški se sproščajo tako, da skrolajo, pa lajkajo ženske, ne. Ma, dej, stari, dej, bod mi car, pa pozdrav koga na cesti. Nasmej se kakšni ženski, a ne. Vse ene ženske so normalne, zdrave, ne bo mislila, da jo hočete napasta, ne. Jaz se bom verjetno zasmejala nazaj, mogoče mi bo malo narodil, bom tako, pa sem zasmejala nazaj, kakšno lepo. A veste, to nas osrečuje. Dejmo naredi to. In zato jaz delam dogodke Srečaj me. In zdaj še enkrat, jaz imam dva dogodka. Srčnimi debatami smo začeli kao decembra, smo jih predstavili na današnji dan in spet ne bojo šle skozi, zaradi tega, ker želim imeti določeno število ljudi, ker za skupino, ki se učimo, kjer se učimo eno drugega, rabimo točno določeno število ljudi. Zdaj, da mi cincate, bi, ne bi, raj se mi ne prijavljata, ne. Srčne debate sem ustvarila, to so nove, ki še niso zalaufale, o partnerskih odnosih za vse tiste, ki ste v razmerju, ki ste za eno nogo ven. Srečaj me, ki ga furamo že en leto pa pol in je lepo utečen in je the best, so pa poglobljeni večeri, debatno-družabni večeri za vse samske, ki se želite najdeti nekoga, s katerim bi ste v bistvu ljubili in bi se imeli fajn. Zakaj jaz tukaj hitro govorim? A veste zakaj? Jaz v resnici drugače bolj počas govorim, pa bolj zamomirjen človek. Zaradi tega, ker v bistvu hitim, ker mi temle odšteva minute in sem obremenjena s tem. Zdaj bom pa jaz počas govorila. Ne? Tako da, vsi lepo vabljeni, od spod imate link za srčne debate, prijavite se, informacije lahko dobite na info@damjanabakric.com, pa zasrečaj me tudi enako. To so tok dobri debatni večeri, v bistvu za vse tiste, ki ste poglobljeni, ki hočete več, ki vam je vsebina v življenju pomembna, ki so vam te stvari pomembne, o katerih sem zdaj govorila. Dajmo srečati sebe, dajmo srečati druge, poglejmo si v oči, eye contact, nasmej se, pozdrav neznanca. Pa kdo nam je vturil pod kožo, da mi ne pozdravimo nobenega več? Še une, ki poznamo, se stran obrnemo. Halo? Pa odkje nam to? Ne, to je meni čist noro, no. Pa recimo, ne, in pa takole, ne, razmišljam, ne, ja, kdaj se nam razvozla jezik, ne, pa ne govorim zase, zato ker jaz ne pijem. Ne, čeprav me, ja, veste, da me je en tukaj komentator, me je določil, da sem jaz alkoholik, ne. Pa vi ste nori, vi človek, pa vi ste nor, vi ste čisto sekan. Pa jaz sem daleč od alkoholika. Pa to je noro, kaj ti ljudje vse pripišajo. Pa to, sicer ste pa verjetno projecilar, ne, verjetno vi visite vsak dan za šankom, ne. Čistko intermeco, ne. Kaj takih sem sita, ne. Takih, ki vejo več v meni, kaj jaz, ne. Mislim, lej, svaka ti čas, stari, lej, to je to. No, skratka, lejte, tudi jaz sem čist drugačna v živo, ne. Na srečo me ljudje, ki pridejo, ne, mi rečejo, na videjih si tako ful samozavestna, ful močna, vzvišena na trenutke, uno tako raf taf, ne. V živo si pa skoraj malo negotova, kot da te je malo sram, kot da si malo sramežljiva, nežna, prijazna. Ja, to vse sem jaz. Tako da veste, vi, ki sklepate recimo po videu, ne, daj prite raj na sreče me, pa me spoznajte, ne. Tako da, a ne, to je to. Skratka, toliko tema, ne, ne, to jaz hočem zdaj prevesti na to, kar se nam dogaja v zuni, ne. Pogledajte, kakšen ga pa zelo radi govorila, ne, radi bi z njem govorili, ki vas je pritegnil, pa si mislite, me, daj, kaj bom jaz, ne, se ta je vzvišen, ta je furtko samozavesten, ne. Noben od nas ni samozavesten 100% cajta, jaz sploh ne. A veste, ene stvari vem, da sem jim kos, ene stvari pa vem, da nisem kos in sem ponižna in sem negotova včasih in sem prestrašena včasih in to je hvala Bogu vse prav. In jaz s tem nimam problema, da to povem. Jaz nimam nobenega problema, ker sem človek. Nepopolno, popolna sem ali pa popolno, popolno, nepopolna sem. In to je to. In vsak med nami je, zato pa delam ta kanal. To je to, da bi nam bilo vsem lažje. Še enkrat vas vabim, ne zamudite, dokler bom še to delala, kar bom, ker je veliko stresa s tem povezanega, tako da bom videla še.
srečaj me, a ne. Najprej imamo debato, tako bo tudi na srčni delavnici, na srčnih debatah, a ne. Za vse, najprej imamo debato, potem se prek debate povežemo, v bistvu se spoznamo, se tako malo ščekiramo, pogledamo in potem jaz na svojem best zvočniku, ker je full akustičen prostor, zarolam muziko naše mladosti in jeziki se nam razvozlajo. In pol minglamo in se pogovarjamo in hodimo en do drugega, ni ga lepšega. Ambienta, ne, tega prostora je pa tak, kot da ste prišli k meni domov v mojo jedilnico kuhno, s tem, da ima to ogromen prostor. To je to. Evo, vabljeni, če želite spoznati ljudi, ki delajo na sebi, ampak te prave ljudi, ki delajo na sebi, lažnih poduhovljencev nočemo, jih ne želimo, tudi na to morate paziti, v bistvu, a ne? Čisto iskreno vam povem. To je to. Imejte se radi, imejte lep vikend, pazite nase, pokličite koga, ki ga imate radi, jaz bi pa na koncu še vam nekaj dala. Za vse une, ki delate mogoče to, kar jaz, objave, a ne? Ej, tale stvar je ful dobra, to je od Katje Breznik, ne? Katja Breznik, carica si, ne? Kva je ona naredila vse za nas, ne? Naredila je takole, ne? Napotke, lejte, takole imate napotke, noro, kdaj objave, za koga objave, predlogi vsebin objav na družabnih omrežjih, potem je dala pa zraven še planer, a ne takole, da si pišete, ne? Mislim, ej, združila je vse v enem in vam tole priporočam, ker so ful dobri nasveti, čeprav recimo jaz znam, jaz imam iz novinarstva nek svoj način, ne, znam pisati zgodbe, vem kako narediti, ne, ampak vseeno tole je super stvar, ne. In planer, marketinški planer objav, a ne, od Katje Breznik, dajte pogledati, vtipkajte si Katja Breznik oziroma od spod vam bom dala link, tako bom naredila. In tole je to. Evo, še nekaj dobrega, da šeram z vami. Because sharing is caring. To mi deli, baby. Tako da ja, za vse, ki imate tesnobo, anksiozne motnje, poti iz tesnobe, moja delavnica odspodaj, vse te knjige so zvočne, sem jih jaz posnela v domačem studiu, Nataša je zmiksala in v bistvu zraven ne samo, da je knjiga, ki vam jo jaz berem, moja, ampak zraven dajem še komentarje, a ne? Ker ipak so te knjige nastale par let nazaj, pa pač tisto, do česar sem prišla zdaj v zadnjem obdobju. Imejte se radi, imejte se fajn. Če vam moje vsebine pomagajo, me lahko kupite eno, dve, tri kave, me podprete na ta način, lahko postanete moj član. Pazite nase in se vidimo v ponedeljek. Mogoče pa že jutri. Kaj pa vem, kako me pič. Čau.